Svetlana Makarovič, smetiščni muc. Ko je v zvoniku odbilo 11 in je sijala luna, se je sivi muc, smetiščni muc, odpravil na potep. Tekel je prek streh, preskakoval dimnike, tiho se je splazil skozi odprto okno tuje hiše in kot blisk švignil spet ven, tokrat z velikim kosom mesa v gobčku. Tekel je po temni ulici, se pognal na visoko drevo, z njega skočil, to je bil skok, na streho, se potuhnil za dimnik in se spravil k večerji. Kar pošten zrezek je bil, komaj ga je pospravil. Toda potepuško življenje je muca izučilo. Jej, dokler imaš, meso je v želodcu najbolj na varnem. Zdaj se mu ni več ljubilo divjati, bil je presit. Zato se je počasi sprehajal gor in dol po gosposkem vrtu in ker je bil zelo zadovoljen sam s seboj, z večerjo in z mesečino, je zapel. Pel je glasneje in glasneje, mjavknil je zamolklim glasom, pa spet visoko zavraščal, utihnil za hip, pa spet zapel. Nekje nad njim se je odprlo okno, nekdo je zlil dol umivalnik vode, muc je odskočil in zapel še bolj na glas. V sosednji hiši so bili ravno kar odšli spat. Njihov siamski maček z bleščečo ovratnico se je pretegnil na žametni blazini in zazehal. Tedaj se je sosednjega vrta zaslišalo predirljivo mačje petje. Siamski muc je neširoko odprl sinje oči in stopil k vratom terase. Zunaj je sivi smetiščni muc pel in zavijal. Siamski maček je smrčkom odrinil vrata in odstopical na teraso. Tu je stal nekaj časa, ves obsijan z mesečino, njegova ovratnica se je lesketala, bil je zelo lep. Potem je tiho zamjavkal. Kdo je to? Je reklo iz teme. Jaz sem čistokrven sijamec, če ti to kaj pove. Iz teme se je izvila senca. Sivemu mucu so se zeleno svetile oči, ko je rekel: Kaj praviš? Pridi no dol, da te bom videl. Ne, je rekel sijamski maček. Danes so me okopali. Kaj so te, se je stresel smetiščni? Okopali, če ti to kaj pove. Ojej, sivi muc se je zvijal od smeha. Mene so tudi, ravno prejle sem dobil z tistega okna cel umivalnik vode, na glavo, grozno. Siamski muc je bil užaljen in je z velikim samozatajevanjem izjavil, da je kopanje koristna in prijetna stvar. Seveda, če si čistokrven, je dodal, in potem te posušijo s fenom. S čim? S fenom. To je žival, ki ji vtaknejo rep v luknjo na zidu in potem se razjezi in piha vate toplo sapo. In tako se posušiš. No, kaj takega? Če ti to kaj pove, je pripomnil sijamec. Pa zakaj te tako mučijo, je vprašal smetiščni muc. Zato, da bom lep. Zato tudi jem ribe in osene kosmiče, da bom imel lepo dlako in jasne oči. Sivi muc je pomislil, potem pa je rekel: Jaz sem danes večerjal takle zrezek. To pa ni zdravo, je rekel sijamec. Moji gospodarji mi tega ne bi dovolili. Tvoji gospodarji so zelo neprevidni, veš, preveč hrane preobremeni želodec. Gospodarji? Nimam gospodarjev, jaz sem smetiščni maček, je rekel sivi muc. Siamski maček je dolgo molčal, potem pa je rekel: Moji gospodarji so zelo bogati, jaz sem bil drag in tudi moja oskrba ni zastonj, če ti to kaj pove. Kaj pa imaš ti od življenja? Sivi muc, smetiščni muc, se je obrnil, da bi odšel in rekel: Imam svobodo. Stekel je čez vrt, se še enkrat obrnil in se zasmejal. Če ti to kaj pove. Dvignil je rep
in že ga ni bilo več.